Dobro. Lep dober dan, spoštovane dame, spoštovani gospodje, dragi prijatelji. Najprej srčna hvala mestu Finku za lepo izpeto slovensko himno. Lep pozdrav tudi v imenu slovenske nacionalne delegacije v Evropske ljudske stranke, ki je tudi pobudnik tega srečanja. Najprej našim predsednikom treh strank, treh sestrskih strank, ki so članice Evropske ljudske stranke, Marku Zidanšku, Mateju Toninu in pa Janez Janši. V tej prečudoviti dvorani, ki je bila zgrajena za 1905 in če bi pisala svojo politično zgodovino, bi lahko prebrali, da se je že pred drugo svetovno vojno in pa pred prvo svetovno vojno dogajalo ogromno
političnih shodov, srečanj, zborov demokratičnih, slovenskih demokratičnih strank. Ne smemo pa pozabiti, da je bilo eno tako dolgočasno srečanje tudi pred točno 30 leti, ko je nastala Kmečka zveza, ki je močno spodbudila nastanek političnega pluralizma tudi v Sloveniji. Danes smo se zbrali tukaj, da pošljemo slovenski javnosti eno pomembno sporočilo. To je, da smo povezani, združeni, čeprav različnosti, močnejši. Rad bi spomnil na besede Ivana Omana pred 30 leti, ki je dejal, ene paličice se lahko hitro zlomi. Šopka, pa težko, šopka palica. In naj to sporočilo velja tudi za nedeljo, ob odličnem izidu. Jaz verjamem, da so vse tri stranke pripravljene ne samo stopiti parlament, ampak tudi voditi slovensko vlado in Slovenijo v boljšo prihodnost. Sedaj bomo poslušali nagovor predsednika Evropske ljudske stranke, Josefa Dola. Po tem nagovoru pa se bodo kot govorci zvrstili najprej gospod Marko Zidanšek, predsednik Slovenske ljudske stranke, sledil bo govor gospoda Mateja Tonina, predsednika Nove Slovenije in pa na koncu predsednika Slovenske demokratske stranke Janeza Janše. Rad bi še vas upozoril, da morajo nekateri iti za službene dolžnosti, na soočenja, tebe soočene in nas bodo zapustili ob 7:15. Vendar to bo konec posrednjega dogodka. Kasneje bomo pa z nekaterimi nagovori in govori že nadaljevali. Hvala lepa. Cher président Zidanšek, chers amis, c'est avec un grand plaisir que je vous adresse ce message à l'occasion du rassemblement de campagne conjoint de nos trois partis membres du PPE en Slovénie, SDS, NSI et SNS. C'est toujours une bonne nouvelle lorsque les partis frères savent mettre de côté leurs différences et s'unir autour d'un but commun, celui de garantir un futur meilleur à leurs concitoyens et bien sûr de gagner les élections. Car sans cela, toutes nos bonnes intentions ne servent à rien, il faut bien le rappeler. Mes amis, dans quelques jours, les citoyens slovènes seront appelés à faire un choix crucial pour leur propre futur. Peut-être le plus important qu'ils aient eu à faire depuis la décision en faveur de l'indépendance du pays. Après une suite ratée de gouvernements de faux nouveaux visages, mais avec toujours les mêmes cerveaux derrière, il est temps pour un vrai changement et il est temps pour un gouvernement PPE fondé sur des hommes et des femmes politiques expérimentés et sur les valeurs du centre-droit. Car les partis PPE en Slovénie comme en Europe sont un facteur clé de stabilité politique et un puissant moteur de réforme. Cela a été le cas pour le gouvernement Peterle, le premier démocratiquement élu après l'indépendance qui a jeté les bases d'un État slovène indépendant. Et cela a aussi été le cas du premier gouvernement Janša, qui vous a vu tous réunis autour d'un agenda de réformes cruciales qui ont permis de réduire le taux de chômage à un minimum historique, équilibrer le budget, adopter l'euro, rejoindre Schengen et assurer une présidence réussie du Conseil de l'Union, la première d'un nouvel État membre. Maintenant, comme à l'époque, la Slovénie a besoin d'un gouvernement PPE qui vienne nettoyer les dégâts que les gouvernements de gauche ont laissés derrière eux. Justice indépendante, lutte contre la corruption vont encore une fois devoir être vos priorités. Mais ce n'est pas seulement la Slovénie qui a besoin de vous, l'Europe aussi nécessite un nouveau gouvernement PPE qui vienne renforcer notre position au sein du Conseil, à un moment où nous devons prendre des décisions fondamentales pour le futur du projet européen et pour l'avenir de nos concitoyens. Crise des migrants et des réfugiés, protection de nos frontières extérieures, stabilisation de notre voisinage, politique de sécurité et défense européenne, création d'un environnement plus favorable aux entreprises, car ce sont elles qui créent l'emploi, pas l'État. Tout cela demande un PPE fort, voué à la cause d'une Europe forte. Et enfin, notre famille politique a besoin de vous pour continuer à défendre nos valeurs chrétiennes démocrates communes qui sont à la base du PPE, mais aussi de la construction européenne tout entière. Il n'y a donc pas de choix pour le bien de la Slovénie, de l'Europe et du PPE le 3 juin. Vous devez gagner. Ce ne sera pas facile, j'en suis bien conscient. On va vous mettre des bâtons dans les roues,
On va essayer d'empêcher le changement, mais unis, vous pouvez gagner, et unis, vous allez gagner. Cher Yancha, cher Matej, cher Marco, à vous et à vos candidats et à vos équipes, je souhaite plein de réussite et tout le meilleur pour ces élections. Spoštovane gospe in gospodje, draga kolega sestrskih strank, ki seveda sestavljamo Evropsko ljudsko stranko strani Slovenije, Janez Janša in Matej Tonin, spoštovani poslanci, ki ste organizirali to srečanje danes v tej res prelepi dvorani, ki me še posebej navdaja z enim lepim spominom, ker prav Slovenska ljudska stranka se je rodila v tej dvorani pred 30 leti kot prva demokratična stranka. In zato je tudi čas, da se po 30 letih, ko se je Slovenska ljudska stranka znala tudi notranje očistiti, prenoviti, stopiti korajžno v nova desetletja, vrne uspešno tudi v slovenski parlament. Ker le to je pogoj in možnost, da Slovenija dobi pravo razvojno vlado, desno-sredinsko vlado, ki bo spremenila to Slovenijo. Spremenila na način, da ne bomo se pogovarjali nadaljna 4 leta, kako imamo dolge čakalne vrste, kako nismo počrpali evropskega denarja, da bomo plačevali celo penale, da smo se nominalno za dobre 3 milijarde zadolžili, da smo po domače povedano zanemarili slovensko podeželje in slovenskega kmeta. Naše občine ne financiramo tako, kot bi jih po zakonu morali. In če je kaj uspelo v tej državi v vseh teh letih, je uspela reforma lokalne samouprave. Na ta način smo enakomerno razvili vse koščke Slovenije. Čeprav smo danes v lepem mestu, v Ljubljani in tudi v Slovenski ljudski stranki priznavamo glavno mesto, pa vendarle vsi ne živimo v Ljubljani. V Sloveniji živimo tudi v ostalih mestih in seveda na slovenskem podeželju. Želimo si decentralizacije, se pravi enakih razvojnih možnosti in priložnosti slovenskega podeželja, ne da zapiramo poštne poslovalnice, da nimamo na podeželju zdravnikov, ukinjamo upravne enote in s tem onemogočamo normalen razvoj celotne slovenske države. V Slovenski ljudski stranki imamo tudi jasne zaveze, kar se tiče reform, ki so nujne, tako na pokojninskem sistemu, zato da bomo upokojencem zagotovili dostojne pokojnine, seveda na drugi strani reformo šolskega sistema, s katerim želimo z eno besedo povedano omogočiti, da se znebimo vsega balasta, ki se je nabralo v učnih sistemih v vsem tem času, ko otroke preobremenjujemo, ko otroci nimajo več otroštva in zato je ena izmed nalog Slovenske ljudske stranke, da bomo tudi ukinili domače naloge. In za gospodarstvo si želimo prodorno gospodarsko okolje, predvsem zato, da bo uspešno zagotavljalo dodano vrednost. Samo dodana vrednost, ki se mora dvigniti na 43.000 evrov poprečno, v nekaj letih na 60.000 bo zagotavljalo seveda vse tiste vire, ki jih potrebujemo, da bojo imeli upokojenci pokojnine, da bodo imeli
mladi možnosti reševati svoje stanovanjske probleme, da bomo reševali vse tiste socialne stiske in ostalo. Seveda, kot je rečeno, tudi v zdravstvu je treba zagotoviti red. Obrnil se še bom samo v temo tega, ker smo začeli v Slovenski ljudski stranki z prvim shodom pred nekaj leti po prvem migrantskem valu. Evropa je dolžna zavarovati svoje meje. Šengensko mejo je dolžna varovati Slovenija. Slovenija ni pribežališče ilegalnih migrantov. Pa ne govorim o tem, da nismo sposobni biti humani do ljudi. Ampak vendarle, vsak begunec se ustavi v prvi varni državi. Tukaj gre pa za nekaj drugega, gre za napad tudi na naš vrednostni sistem in gre za tisto, kar si demokratična in suverena država ne sme dovoliti. Tukaj bom opozoril tudi na to in mogoče tudi razložil tudi naš plakat, kjer govori Slovenija ni samo amat. To ni naperjeno proti kogarkoli, to je pokazana situacija, v kateri ni dovolj dobro poskrbljeno za slovenske državljanke in državljane, na drugi strani pa nas stane oskrba azilanta oziroma migranta toliko, kot je napisano, zato je uradno tudi dokazano. In ko nas napadajo, kar se tiče tega sporočila, na drugi strani moram reči, da opažam dvojna merila, ko nekdo na neki televiziji pa napiše smrt SDS-u, kar seveda je nesprejemljivo. Ni istih votlov in istih kriterijev. Tri zaveze so jasne Slovenske ljudske stranke. Sobivamo varno, znamo gospodarno in delujemo lokalno. Javnomnenjske raziskave nam kažejo parlament. Brez Slovenske ljudske stranke ni desne vlade, skupaj gremo na zmago. Hvala lepa. Dobar večer, kako ste? Danes je za mene prav poseben dan, simbolni dan. Moja žena prav danes praznuje svojih 30 let. Draga Marina, vse najboljše. Tako kot je potrebno biti strpen, potrpežljiv v družini, tako je potrebno biti strpen, potrpežljiv tudi v politični družini. Naša politična družina je močna, seveda smo med seboj tudi različni, imamo drugačen princip delovanja, morda tudi kakšne drugačne programske točke, ampak vendarle imamo pa skupen cilj. In to je boljša Slovenija, normalna Slovenija. To je tisto, kar nas na nek način povezuje. Evropski poslanci imajo to priliko skoraj vsak teden, tisti, ki ste pa kdaj potovali z letalom, se boste neverjetno spominjali, kako letalo lepo pristaja, gre čez Ljubljano in potem leti vzporedno s karavankami, to postane na letališču Jožeta Pučnika. In ko človek to gleda v lepem vremenu, se mu resnično Slovenija zdi neverjetno lepa. Pa ne bo to od Goričkega do Pirana, lepa ohina pa slovenska obala, krast, karkoli, kamorkoli greš, posod je na sama lepota. In kdorkoli pride v Slovenijo, to vidi. To vidi. In zato smo lahko na svojo državo resnično ponosni in veseli, da živimo na tem koščku sveta. Moramo pa popraviti eno napako, ki je prerašča vse večjo napako.
to pa je upravljanje s to našo državo. In tudi zaradi zgodovinskih dogodkov, ki so se zgodili v tej dvorani, imamo zelo lepo možnost, da naše upravljavce te države 3. junija gladko malo zamenjamo. Slovenija resnično potrebuje razvojno vlado. To je razvojna vlada, ki ne bo kalkulirala, kaj se bo splača, ampak se bo pogumno soočila s ključnimi izzivi, ki čakajo Slovenijo. In te ključni izzivi niso stvari, ki si jih je spomnila opozicija, ampak to so stvari, na katere dan za dnem opozarjajo mednarodne organizacije od Evropske komisije naprej. Kaj? Staranje prebivalstva, izjemno negativni demografski trendi, naš visok javni dolg in pa slabo poslovno okolje. Mislim, da o slabem poslovnem okolju pove vse to, da če si v Sloveniji na pravi strani, ni problema, se spreme poseben zakon, tako kot Marko, in dobiš še iz naših žepov 18 milijonov evrov za to, da posluješ. Če pa si na napačni strani, tako kot gospod Pečečnik, lahko vložiš 20 milijonov evrov, pa svojega posla, projekta še vedno ne boš realizirati. Je to normalna Slovenija? Ni. Visok javni dolg. Gospod Mesec ne, ki se obnaša tako, kot da bi denar padel z neba, pozablja, da socialna država stane in če želimo, da imamo dobro socialno državo, tudi jaz sem za to, da ljudje imajo brezplačno šolstvo, da imajo dostopno zdravstvo, vse to, ampak da to lahko financiramo, potrebujemo močno gospodarstvo. In če tega ne upoštevamo, potem pridemo do takih dolgov, kot nam jih je naložila leva vlada. Posledica tega pa je, da vsako leto zgolj za obresti plačamo več, kot pa nas bo stal, na primer, drugi tel. In še en pomemben podatek, ko je Jugoslavija razpadala, je bila zadolžena za 16 milijard evrov proračuna. Današnja Slovenija je zadolžena preko 30 milijard evrov. To bi se moralo zavedati. Resna razvojna vlada se ne boji postaviti na stran življenja in mladim omogočiti vse, kar je potrebno, da se odločajo za družine. In mladi zelo jasno izpostavljajo. Potrebujemo službe, potrebujemo stanovanja in pozitiven odnos do usklajevanja poklicnega in družinskega življenja. Ko bodo imeli to, potem se seveda lahko zagotovo pričakuje tudi v Sloveniji več otrok. Preskrbi. Prepričan sem, da se bo s pametno družinsko politiko zagotovo plodnost tudi dvignila. Pred nami so torej pomembni časi. Prva stvar, ki jo bo morala zagresti razvojna vlada, je zdravstvo, kjer se je razpasla korupcija in kjer kljub temu, da plačujemo, še vedno čakamo. In če kaj, potem je potrebno uporabljati vse stvari, ki jih imamo na razpolago, tudi pri privatnih ambulantah ali pri koncesionarjih, tudi ljudje, ki nimajo posebnega zavarovanja ali tudi ljudje, ki nimajo denarja, bi morali biti napoteni na zdravljenje privatne ambulante ali pa koncesionarjev, zaradi tega, da do zdravljenja pridemo čim prej. Iz kje bi to plačali? Iz denarja, ki se namenja za bolniške, ker 314 milijonov letno zapravimo za bolniške in če bi ta denar bolj pametno porabili za hitrejše zdravljenje, bi v Sloveniji ljudje mnogo manj trpeli. Naslednja stvar, ki se mi zdi izjemno pomembna, če želimo v tej državi vzpostaviti več pravičnosti, da bodo veljala enaka pravila za vse, ne da velike ribe lahko odplavajo brez problema, male ribe pa vedno nastradajo, potem je najprej potrebno začeti na izjemno preprosti stvari.
In to je, če moramo za naše otroke v šolah plačevati malico, potem je prav, da si prehrano v zaporu plačajo zaporniki sami. Svojim delom. Slovenija bo močna toliko, kot bo močno gospodarstvo. Gospodarstvo bo močno, če se bo delo splačalo. Danes se žal delo ne splača, ker je razlika med minimalno plačo in pa socialno pomočjo premejhna. In zato, da se bo delo splačalo, bo vsaka razvojna vlada absolutno pristavila na to, da morajo zdravi in za delo sposobni državljani upravljati družbeno koristna dela, če želijo prejemati socialno pomoč. Spoštovani zbrani, hvala lepa, ker ste prišli. Do 3. junija nas čaka še kar nekaj pomembnih dni. Ko si bomo 3. junija pogledali obraz, prosim, naredimo vse, kar je v naši moči, da dosežemo čim boljši rezultat. In 3. junija nam ne sme biti žal niti za eno stvar. Ne smemo si reči, da kakšne stvari nismo postorili. Naredimo vse, kar lahko, in zmagali bomo. Spoštovani Matej Tonin, Marko Zidanšek, Aleš Princ, Franc Kambler in vsi ostali, ki ste zaslužni za to, da danes skupaj zborujemo. Naj najprej z vami podelim spomin na neko drugo zborovanje, ki je bilo že omenjeno in ki je potekalo v tej dvorani pred nekaj dni več kot 30 leti. V tej dvorani je pravzaprav nastal začetek slovenske demokracije. Tukaj se je ustanavljala Slovenska kmečka zveza, prva neodvisna politična organizacija v Sloveniji, v modernem času. Takrat smo se mnogi, ki smo delali druge stvari, nismo bili kmetje, prišli sem na nadzorje v članku Slovensko kmečko zvezo. To je bil en tak čudovit trenutek, en tak slovenski maj, ko je vse dehtelo in ko se je bolj po spremembah čutil zdrav. Ampak, ko smo takrat odhajali iz te dvorane, so šle za nami sence. In nekaj tednov kasneje so te sence prišle po nas, nekatere so aretirali, nekatere so potem sodili brez aretacije. In verjeli so, da bo ta začetek slovenske pomladi na ta način zatrt, zamrznjen. Ampak so se zmotili. Slovenija je takrat vstala in rezultat tega vstajenja je danes slovenska država. Mogoče je marsikaj narobe oziroma marsikaj narobe, ampak kljub temu se je splačalo. Ta generacija je doživela tisto, kar nobena generacija naših prednikov v stoletjih, tako rekli tisočletjih, ni dosegla. Doživeli smo nek milostni čas, ko je slovenska država postala slovenska država. Res pa je potem zavladala pozeba in marsikaj od tistega, kar smo si želeli, za kar smo glasovali na plebiscitu za samostojno Slovenijo, marsičesa nismo dosegli, marsičesa danes tukaj ni. Bili so vzponi in padci, nekaj časa je Slovenija dobro napredovala. Pohitevali smo razvito Evropo, skoraj smo že ujeli evropsko povprečje, pa se je potem zataknilo. Ampak danes spet diši po pomladi.
pred leti sem srečal nekega našega danes že pokojnega člana, ko je rekel, ko se bo Unionska dvorana v Ljubljani spet napolnila z isto energijo kot tistega maja leta 1988, takrat pa bo. Danes jaz, ne samo tukaj, ampak v celotni Sloveniji opažam to isto poglabljanje energije. Delaš se vse, da bi jo ustavili. Jutri bo natančno 30. obletnica naših aretacij. Na isti dan nekateri, ki na svojih Facebook straneh pozivajo povešanju politikov, organizirajo zborovanje v Ljubljani, ki so mu dali naziv za strpnost proti sovraštvu. Ko pogledate njihove spletne strani, potem bruhajo samo sovraštvo, nestrpnost in razvajanje. Pred nekaj dnevi smo na nekem soočenju na komercialni televiziji, Marko je to že omenil, urednik te televizije je mirno spustil v oddajo grožnjo za smrtjo vsem članom in volivcem Slovenske demokratske stranke. Trajalo je 2 dni, da so poslali neko medlo opravičilo in nič drugega. Si predstavljate, da bi nekaj takega se zgodilo? Na neki drugi televiziji pa bi bilo omenjena neka druga stranka. Po mojem bi konci prevetele na nas, ki se ne bi uspeli tukaj izgledati. Skratka, počne se vse mogoče, ampak z tega mesta povemo, da mi ne bomo odgovarjali na enak način. Naj oni zborujejo, naj častijo kogarkoli, nas to enostavno ne zanima. Mi želimo nadaljevati delo, ki se tega dela, spoštovani prijatelji, je veliko. Me oba moja predgovornika sta govorila o tem, kaj je treba postoriti, še veliko tega bi lahko dodali, ampak verjamem, da ste si vsi ogledali naše programe. V naših programih, naših strank boste našli natančno tisto, kar Slovenija danes potrebuje. Predpogoj za to, da bomo to sploh lahko uresničevali, pa je sodelovanje. Sodelovanje v okviru sestrskih strank in takrat, ko gre za več, ko gre za Slovenijo, ko gre za skupne interese, tudi preko tega. Kadar so trenutki kritični, mora biti Slovenija ena ekipa. In pred nami so izziv je poln. Poleg teh razvojnih, o katerih je bilo tukaj že govora, so tudi varnostni, so tudi širši. Nenazadnje Slovenija brani šengensko mejo Evrope. Enkrat je ta meja že padla in zdaj se vsi ukvarjajo s temi posledicami. Mi ne bomo dovolili, da se to še enkrat zgodi. Slovenci smo po naravi solidarni, dokazali smo to v času balkanskih vojn, dokazali smo to v trdih časih komunizma, ko je sosed pomagal sosedu za to, da se je vsaj znosno živelo. Dokazali smo to mnogokrat, ampak vemo pa, kje je neka razumna meja med solidarnostjo in med prostjo. In te meje mi ne nameravamo nastopati. Dolžni smo mladim generacijam povrniti upanje, da se bodo lahko dom in družino ustvarjali v Sloveniji, da se bo verjelo, da se splača učiti,
nabirati nova znanja, zato, ker če več znaš, več veljaš, lahko na podlagi tega dobiš boljše delo, več ustvariš in prej poskrbiš zase in prispevaš tudi za skupnost. Aktivnim generacijam smo dolžni zagotoviti, da bo šlo več zanje in manj za davke. Kajti danes je tisti, ki smo del aktivne generacije, tisti, pravzaprav nosimo breme, marsičesa tudi odplačevanja starih dolgov. Starejši generaciji, upokojenski generaciji smo dolžni zagotoviti varno starost. In so pred tistim, ki pravijo, vi ste odpisani, zdaj je čas za novo generacijo. Čas je za vse generacije, čas je za sožitje vseh generacij. Danes, jutri, predvsem po nedelju, danes se že glasuje, jutri se še glasuje na predčasnih volitvah, nedeljo nas bo šlo verjetno največ glasovati, dejansko šlo za več kot za neke običajne volitve. To je ugotovil celo predsednik Evropske ljudske stranke, ki se mu zahvaljujem za to podporo. Šlo bo za nekaj več. Šlo bo ne samo za to, kakšno bo naše materialno stanje kot posameznika, šlo bo tudi za to, da bomo končno iz Slovenije naredili domovino za vse, ker se ne bomo delili na prvo in na drugo razredo. Pred nami so zelo pomembne volitve in v koncu vas vprašam, zakaj gremo na te volitve. Ne slišim. To je, na te volitve gremo za to, da razmalo. Vsem trem predsednikom hvala lepa. Že prej sem omenil, da je dolžnosti kličajo, da nekateri morajo na soočenje, zato še en velik aplavz za vse. Sem pripričan, da smo danes še enkrat